Spoštovane gledalke in gledalci, lepo zdrav v športni oddaji na kanalu Studija Proteus. Sezona v smučarskem klubu Kalič Postojna se počasi zaključuje. 15. februarja so na smučišču Cerkno organizirali že 12. tekmo za Miškotov pokal, ki šteje tudi za tekme primorskega smučarskega pokala, ki je sistem tekmovanja ustanovljen na pobudo italijanskih klubov, ima pa čezmejni značaj. V studiju gostimo predsednico kluba Alenko Bratož. Lepo pozdravljena. Pozdravljeni. Koliko časa se klub udeležuje smučarskega pokala? Smučarski klub Kalič Postojna se že vrsto let udeležuje primorskega smučarskega pokala. To je že cirka 15 let sodelujemo na navedenih tekmah. Kako pa je potekal letošnji Miškotov pokal? Letošnji Miškotov pokal smo izpeljali v prvo, glede na pretekle izkušnje in slabe zime. Udeležilo se ga je preko 180 tekmovalcev, vreme je bilo res super, sončno, temperature prave, sneg je zdržal vse tekmovalce, tako da smo bili s tekmo zelo zadovoljni in tudi drugi tekmovalci in klubi so nas kar pohvalili in naši tekmovalci so dosegli tudi kar nekaj odličij. Obeležili ste kar 12. leto oziroma 12. obletnico organizacije, ne, tega pokala. Ja, tako je. Leto smo organizirali že 12. Miškotov pokal. To je tekmovanje, ki smo ga posvetili v spomin na našega dolgoletnega člana in učitelja smučanja Draga Čigona Miškota. To mislim, da ga stari postojnčani so ga kar dobro poznali. No, če se vrneva na začetek sezone, kako ste jo pričeli? Pričeli smo jo tako z neko idejo, da bi se udeležili postojnskega teka. No, in to smo se ga tudi udeležili. Tako da smo začeli že poleti s našimi tekaškimi druženji. Potem smo nadaljevali s kondicijskimi pripravami v Savudri in seveda s septembrom pa začnemo že z športno vadbo v telovadnici. Kako pa potekajo treningi? Treningi potekajo čez poletje zunaj, so razni pohodi, kondicijski treningi za tekmovalce, sicer pa imamo treninge skozi celo šolsko leto v telovadnici. Kako pa poskrbite za motivacijo? Za motivacijo najprej treba že najprej starše motivirati, ker starši so tisti zgled otrokom, pa tudi ti starejši otroci, ki so že del časa v klubu in ki tekmujejo, mislim, da jih tudi kar dost dobro mlajše zmotivirajo, sami sebe pa moram reči, da tudi. No, kot najštevilčnejša ekipa ste se udeležili tudi postojnskega teka. Ja, res je. Bili smo najštevilčnejši, bilo nas je tam okrog 20. Trije so se podali na desetko, mlajši na otroški tek. Večina pa nas je pretekla 5 kilometrov. Imeli smo najmlajšega tekmovalca tudi. In za nagrado smo prejeli bon za pice, katere so se najbolj razveselili najmlajši. No, za člane društva organizirate tudi poletni smučarski tabor, ki diši po morju. Ja, tako napišemo, ponavadi res je. Gremo vsako leto pred začetkom šole, oziroma konec meseca avgusta, že mislim, da 17 let hodimo v Savudrijo, tako da tam je poskrbljeno za vse, za najmlajše, za starše in tudi za tekmovalce. Tako da imamo prijetno s koristnim, kolesarimo, plavamo, tekmovalci imajo reže kondicijske priprave na novo sezono. Imamo tudi razne popoldanske delavnice za najmlajše, tako da ni dolg čas. Se športne vadbe udeležujejo samo najmlajši člani društva ali tudi starejši? Ne, imamo poskrbljeno za vse. S septembrom, ko začnemo športno vadbo, poteka vadba na obeh šolah v telovadnicah. Tako da imamo skupino najmlajših otrok, ti so stari tam 2 do 3 leta, potem so predšolski otroci, šolski otroci in pa skupino teh tekmovalcev in starejših otrok. Zadnja leta pa smo umestili v naš program tudi telovadbo za starše. No, nekako imate tudi en tradicionalen dogodek, to je prednovoletni pohod na Sovič, kako to zgleda?
Ja, tako za enega heca je ratelo za res in se vsako leto, no, 30. decembra se dobimo in se odpravimo z baklami na Sovič, na vrhu malo pokramljamo, spijemo čaj, ko se vrnemo dol, pa otroci grejo še drsat, mi še kakšno rečemo starši in se poslovimo staremu letu. Kako se pa posvečate različnim željam članov društva? Nekateri si želijo bolj rekreativnega smučanja, drugi pa so bolj usmerjeni tekmovalno. Ja, imamo ekipo 7 tekmovalcev. Z njimi pač se dela malo več, imajo več teh kondicijskih priprav, več treningov v telovadnici, zunaj, slalom na rolerjih. In imamo tudi skupino alpske šole. Koliko tekem so se udeležili, kakšni so bili uspehi? Ja, za nami so 4 tekme notranjskega pokala, 2 primorskega pokala. Soboto, ker nam je regijska tekma odpadla, smo se odpravili na pokal Rudnega. Nekaj stopničk smo le dosegli, nimamo nekih vrhunskih rezultatov, ampak lahko rečem, da so naši rezultati že ta številčnost, ki jo imamo na športnih vadbah in na smučanju. Za najmlajše organizirate tudi šolo smučanja? Ja, res je. Za njih organiziramo šolo smučanja, sicer nam letošnja zima ne gre ravno na roko. Tako da smo letos v času novoletnih počitnic organizirali 3 dni na Krvavcu. V februarju smo pa imeli šolo smučanja na Kopah. To je pa tako družinsko vikend smučanje. Bilo nas je preko 60, 30 otrok smo imeli v šoli smučanja. Tudi za starše smo organizirali 2 popodneva šolo smučanja. Tako da je lušno. Do konca smučarske sezone je še nekaj tekem. Kako boste zaključili sezono? Ja, pred nami sta še, naj bi bili še 2 tekmi. Ena regijska, ena primorskega smučarskega pokala. Upam, da jih speljemo in se jih udeležimo. Sicer pa sezono zaključimo s šolo rolanja, ki je namenjena vsem. In pa z nekim piknikom ali pa skupnim pohodom. Hvala za obisk v studiju. Želim vam, da vam ne bi vreme zagodlo oziroma koronavirus. Tudi to, ne? In da boste resnično lahko izpeljali vse, kar ste si zadali to sezono. Hvala lepa.